V soboto 9. maja je Žalska fontana Piv zeleno-zlato pričela z obratovanjem. Seveda mora na fontani tako organizator, kakor tudi obiskovalci skrbeti za upoštevanje varnostnih ukrepov glede preprečevanja širjenja okužbe s koronavirusom. Na predvečer odprtja so se pri fontani srečali vsi tisti, ki so sodelovali pri snovanju in izgradnji te turistične atrakcije. V praksi so preizkusili, kako poteka degustacija piv ob že omenjenih ukrepih. Ja, mi smo veseli, da lahko fontano odpremo skladno z vsemi odloki in predpisi, tudi priporočili NIEZ-ja. To pa pomeni, da predno stopimo v zaprti, tako rekoč zaprti del fontane, si razkužimo roke, potem so lahko trije obiskovalci naenkrat v tem notranjem delu, si natočijo pivo in grejo ven in zapustijo ta notranji del in potem zunaj degustirajo. Zunaj okrog fontane so varne hmeljne točke, kot smo jih poimenovali, na primerni razdalji, kjer se postavite lahko svojo točko, vsekakor diskutirate, se pogovarjate s prijatelji, z družino, če je družina je seveda lahko bliže in tako bo potekala zaenkrat degustacija piva. Varnostna razdalja med obiskovalci je na tleh ob fontani označena s hmeljevimi krogi. Takšne oznake nakazujejo tudi varnostno razdaljo na poti do trgovine zeleno-zlato na Žalski tržnici, kjer prodajajo pivske vrčke. Novost na letošnjih vrčkih je čip, ki omogoča dokup dodatnih degustacij na dan aktivacije vrčka. Tudi v tej skrajšani sezoni bo za promocijo fontane še naprej skrbel njen ambasador Boštjan Romih. Vsaka stvar je za nekaj dobra. Ne? In če zdaj, zaradi korone prišlo to, da moram biti še en let ambasador, bom pomagi, bom brez težav potrpel. Skozi celotno peto sezono se bo skupaj predstavilo 20 pivovarjev s kar 27 različnimi pivi, katerih skupna lastnost je, da se pri njihovem varjenju uporablja slovenski hmelj. Strategija piv prinaša dve novosti, in sicer piva varjena na star način, ki jih bo možno degustirati na tretji pipi, in pa slovenska temna piva, za katere je rezervirana šesta pipa. Še naprej ostajata skozi celotno sezono ambasadorjevo zeleno pivo z dodatkom konoplje in lokalno svetlo pivo Kukec. Prav tako pa bodo obiskovalcem na voljo še pipi s Trend pivi in pivi iz Savinjsko-Šaleške regije. Najnižja cena vrčka je še vedno 7,10 evra za trikratno degustacijo po 1 dl piva, največ in sicer 10 evrov pa boste morali odšteti za Kogojev vrček, ki vam bo omogočal 10-kratno pokušino piv prav tako po 1 dl.